Danes bomo govorili o igralcu. Kajti igralec je edini pogoj za nastanek gledališkega dejanja. Njegova obrt pa je stara skoraj toliko kot človek. Ena paprika, druga paprika. Koralina! Ja. Ja. Ena paprika, aha, druga paprika. In bo tretja! Pa poglejmo. Ta hip smo torej v Italiji 16. stoletja, v eni od potujočih gledaliških skupin. Gledamo igralce znamenite komedije dell'arte, ki za vse večne čase ostaja prototip čistega gledališča. Allora, pozdravljeni, jaz sem dottore, sem doktor in sem tukaj, je roka, je noga, je glava, vidite vse ostalo, da perfektno funkcionira, torej sem tukaj. Dottore! Koralina? A imate vi še vedno tisti nasad paprik? Seveda imam nasad paprik. Dottore! Jaz se tako rada valjam med paprikami. Tudi sam se rad valjam med paprikami. Dottore! Dottore! Prikazali vam bomo odlomek iz Hamleta. Tragedije, ki jo sprožita dvom in odlašanje razmišljujočega junaka, ki naj bi maščeval umor očeta. Hamlet je brez dvoma najbolj znamenita igra vseh časov. Tudi v Shakespeareovi dobi so vse vloge igrali moški. Biti, ne biti. To je to vprašanje. Je li bolj plemenito, da trpiš v duhu strelice vse nasprotne usode, ali z orožjem greš nad morje zla in ga končaš z odporom? Lepa Ofelija. Vila, v svoje molitve vse moje grehe vključi. Kraljevič, kako vam je po tako dolgih dneh? Ofelija, ali ste pošteni? Kraljevič? Ali ste lepi? Kaj meni vaša visokost? To, ako ste pošteni in lepi, se vaše poštenje ne sme družiti z vašo lepoto. Igralec, kaj? Kaj te šele čaka v 20. stoletju? Kdo si pa ti? Z Amerike, a ne? Ja. It's one for the money, two for the show, three. It's one for the money, two for the show, three to get ready, now go. We will, we will. Ne. Ne, ne grem v Ameriko, nazaj hočem. Oh,